Na včerajšnji seji državnega zbora, ki je, ko smo obravnavali četrti protikorona paket, smo koalicijski poslanci, predvsem vlada, doživljali velike napade strani levega krila opozicije, češ da postajamo s tem zakonom, ki smo ga obravnavali, policijska država, da je ta koalicija in ta vlada, vlada, ki želi slediti državljankam in državljanom. To seveda ni res, to sploh ni res in to me je nekako potem tudi ziritiralo, zmotiviralo, da pa sem govoril tudi o pogledih policije v moje osebne podatke. Pa če dovolite majčkeno kronologije, 20. maja letos nam je državni sekretar v kabinetu predsednika vlade, gospod Žan Mahnič, vodjem poslanskih skupin in sekretarjem poslanskih skupin, pisal naslednje. Danes sem na vrhu koalicije izpostavil, da je bilo po nenapovedanem obisku KNOVS na policiji in zahtevi preiskovalne komisije strani strokovnega nadzora ugotovljeno, da so na policiji res nepooblaščeno upogledovali v osebne podatke poslancev in ministrov v času ministra za notranje zadeve Boštjana Poklukarja oziroma v času vlade Marjana Šarca. Vsak posameznik lahko preveri, ali so to počeli tudi njemu. Državni sekretar Mahnič je k temu mailu priložil tudi obrazce, in jaz sem ta obrazec tudi izpolnil. Gre za zahtevo za seznanitev z lastnimi osebnimi podatki in to naslovil na Ministrstvo za notranje zadeve. To je bilo 27. maja. Potem sem dobil pred dnevi odgovor, bolj točno 17.6. od Ministrstva za notranje zadeve, zelo korekten dopis, skupaj s CD-jem, gre pa za zadevo, zahteva za seznanitev z lastnimi osebnimi podatki. In ta v tem spremnem dopisu je tudi zelo korektno napisano, če menite, da je v vašem primeru prišlo do zlorabe vaših osebnih podatkov, lahko to prijavite uradu informacijskega pooblaščenca, ki bo sprožil ustrezen postopek. Iz izpisa upogledov v moje osebne podatke enostavno ne najdem neke vzročne povezave, ki bi se jaz naj določenega dne, ko je bil ta upogled popravljen, nahajal. Enostavno ne najdem povezave. Drugo so seveda podatki, ki jih je zaradi registracije mojega vozila, ženinega vozila, upravljala pooblaščena organizacija, ko sem podaljševal prometno dovoljenje za imenovana vozila. Nikakor ne najdem neke povezave, kako bi nekdo 35 minut pred polnočnico vpogledoval v moje osebne podatke. Zakaj? Morda bo za to odgovoril gospod Marjan Šarec. Očitki, ki jih danes dobivamo, da smo mi, tista koalicija, ki vzpostavlja policijsko državo, ne držijo. Nasprotno. Policijska država je vzpostavljal potem sodeč, izgleda gospod Marjan Šarec in njegovi pomagači. Nisem edini, ki ima to vrstne izpise in teh izpisov bo v prihodnjih dneh, tednih še več. Sam bom tudi, in najbrž se bomo tudi v poslanski skupini organizirali, morda širše, da bomo v skladu z zakonom zahtevali od informacijske pooblaščenke, da nam dejansko pojasni, zakaj je konkretno meni policija upogledovala v osebne podatke 22-krat, zakaj za 13 upogledov ne vem, kdo je izvajal upogled, ker pri rubriki institucija piše 0. To ne vemo, kdo je.
Seveda me bo zanimalo, zakaj je pogledovala tudi informacijska pooblaščenka in tako dalje. Torej, naj morda zaključim s tem, kar je povedal moj rojak, kolega magister Dejan Židan, 30. januarja letos na nacionalni televiziji, na Tarči, ko je povedal približno takole, če je res, da je kdo nepooblaščeno sledil ali pogledoval v podatke poslancev, ministrov, potem je to največja afera v zgodovini samostojne Slovenije. In jaz se lahko po to izjavo samo podpišem.